Pred časom je Združenje borcev za vrednote NOB Ptuj, mestna organizacija Ptuj, obeležila postavitev obnovljene spominske plošče, ki obeležuje ustanovitev Ptujskega okrožnega odbora OEF. Združenje borcev za vrednote NOB Ptuj, mestna organizacija Ptuj, je ploščo obnovila in postavila na vidnejše mesto v sodelovanju z mestno občino Ptuj in družino Habjanič-Merc, ki so lastniki hiše. Gre za spominsko obeležje na področju 63, kjer je pač bil ustanovljen osvobodilni oziroma odbor osvobodilne fronte za ptujsko območje in seveda se nam je zdelo popolnoma samoumevno, da to obeležje ohranimo, ker spomin na te dogodke in na vrednote upora proti okupatorju moramo ohranjati. Hišo na Potrčevi cesti 63 na Ptuju sicer pozna veliko domačino, redko kdo pa njeno pomembno vlogo v času druge svetovne vojne. V tej hiši je konec oktobra leta 1941 Jože Lacko, ki je postal potem seveda tudi sekretar, ustanovil celico osvobodilne fronte. Tako da dejansko smo v Združenju borcev za vrednote NOB Ptuj in v sodelovanju z mestno občino Ptuj pristopili k obnovi tega obeležja, ga tudi premaknili na vidnejše mesto. Prej je obeležje bilo na fasadi hiše, zdaj pa upamo, da bo nekako tukaj na škarpi, mimo katerega seveda hodi več ljudi, bolj opazno in tudi bolj opominjalo na te dogodke iz naše preteklosti. Od letos naprej je spominska plošča torej obnovljena in postavljena na vidnejše mesto, predvsem kot opomin na čase, ki se več ne smejo ponoviti. Meni se zdi, da je danes mnogo bolj kot kadarkoli prej v zgodovini potrebno opozarjati na te dogodke, zlasti zaradi tega, ker je danes velik pojav novodobnih raznoraznih fašističnih nagnjen, nacističnih nagnjen, nestrpnosti vseh vrst. In pravijo, da je zgodovina slaba učiteljica. Jaz pa rečem, morda smo pa mi slabi učenci. Potrebno se je nekaj naučiti iz tega, kar so že naši predniki doživeli. In če vidimo, da se nam te stvari tudi danes pojavljajo, je še toliko bolj pomembno, da na to opozarjamo in da smo aktivni državljani v tej zgodbi, da se torej aktivno zavzemamo za preprečevanje vseh vrst nestrpnosti, da smo strpni drug z drugim, da zmoremo sprejemati drugačnost in iskati dobro v človeku.